živo, živo, pa smo že nazaj v zadnjem delu oddaje Ta veseli dan. Zadnji del, ki bo glasbeno obarvan in spet smo dobili enega mojstra na harmonki, enega mojstra v narodno-zabavni glasbi in z nami je Peter Fink. Živo. Živo, živo. Kako ste kaj, ansambl Petra Finka? Kar v redu. Še koncertiramo? Ja, seveda, seveda. Ja? Nismo še tako stari. Ja, čeprav je zdaj trend mladih ansamblov, mi še kar ustrajamo, mi se kar ne damo še, tako da kar snemamo nove skladbe in delamo tako kot včasih. Držite svojo linijo. Točno tako. Jaz sem nekje prebral, da ste vi po naključju nekako skupaj prišli, ali kako? Ta prva zasedba. Ta prva zasedba, ja, nekje si to prebral. Bilo je tako, da je takrat, v bistvu tako je bilo, čista prva zasedba, ja. Ja? Je bilo tako, da sem jaz delal v zdravilišču oziroma v termah Dolenjske Toplice in tam je bila ena pevka, ki je lepo pela med pacijenti, ne, in jaz sem to opazil in sem kar direktno vprašal, kaj pa, če bi ti šla, jaz sem pač nek trio na Ptujski festival z mano, bolj za hecki, za res. Ona punca pred zagrabila, pa ni bilo več poti nazaj, pa sem pomogel organizirati in smo šli res kar na Ptujski festival in smo kar dobili na dve nagradi, v glavnem tisto je bilo potem odskočna deska. Za cel ansambel. No, sicer ta zasedba ni prav dolgo delovala, ampak je bilo pa res, štart je pa bil tak, kot si prebral. Ok. Ti si pa prvo sam naredil samostojno ploščo. Ja, to je bilo pa leta 91. Imel sem kot harmonikar polno nekih idej in potem sem to spravil skup. Ja. Takrat je Igor Podpečan ravno odprl svoj privatni studio in sem šel k njemu in sva posnela 10 inštrumentalnih sklad, to so bile take, rekel, akrobatske, takrat sem bil mlad in je bilo še zanimivo. Prsti so leteli. Ja. Še danes je to zanimivo slišati. Takrat sem kar najel studijsko zasedbo in sem izdal nek album, se pravi, v obliki kasete takrat. Ja. Zanimivo še danes to poslušati. Koliko si bil takrat star? 25, 24, ne vem. To je pa kar pozen, v bistvu, ne? Ja, za tiste čase ne. Ja, ne. V današnjih časih ima pa že pri 25-ih človek že 10 let. Že 10 let za sabo, je. Takrat je bilo to čisto normalno. Lojze Slak mislim, da je še celo precej kasneje začel. Drugi časi so bili. Ja, kako pa je bilo v 90-ih delati narodno zabavno glasbo? Ja, precej drugački zdaj. Takrat je še bilo tako, da je bila samo ena televizija pa en radio. In je bilo neko sito, ne? Če si delal res dobro, si te kdo videl, drugače pa ni noben, ker nastavno te niso spustili zraven. Pač jaz sem se skozi trudil, da se dela dobro, ne? Tudi kar se tekstov tiče in so nam bila hitro vrata, bi rekel, kar odprta tudi na, bi rekel, ta nacionalno radio in televizijo, tako da ni bilo problema s tem. A takrat je bilo dovolj, mislim, danes, ko gledamo, pač imamo, okay, 8 programov, vse posod je neka, saj en del namenjen narodno-zabavni glasbi. Koliko je bilo tega takrat prostora medijskega za narodno-zabavno? Ne prav veliko. No. Na radiju je bil pač četrtko večer, pa še mogoče kaj vmes, zelo malo. Pa na televiziji mogoče enkrat na teden po pol ure. Ja. Spomnim se, da je takrat bil nek video meh. Kje ste tudi nastopali? Seveda, tudi, ja, tudi s to prvo kaseto oziroma. Tako da bilo je tega malo, ampak ne vem, tist, kar je bilo, so ljudje kar gledali. Kako je pa, si bil ponosen takrat kot narodno-zabavni glasbenik, ali ste bolj skrivali to? Pa vem, jaz sem se bolj v teh krogih gibal, ker to ni bilo glih sramota, ne. Drugač pa odvisno, če si bil v mestu, je bilo to res bolj zaskrivati, bi rekel, ker so te imeli za malo, bi rekel, za kmeta, po domače povedan. Na vasi, jaz prihajam iz Dolenjskih Toplic, kjer ni čisto mesto, ne. Ni bilo teh težav, tako da smo v osnovni šoli, ker sem že imel svoj trio, smo bili prave zvezde, da takrat. Tudi te učiteljice, ki so takrat učile, so bile navdušene in ni bilo problemov s tem. So pa moji kolegi iz mesta imeli pa tudi težave, ki so pa skrivali, kot si ti rekel. Danes bo šla malo čez vašo zgodovino. Še enkrat šla s teboj bi pred oltar. Kdaj ste to izdali? To ni še izdano na nobenem albumu, je pa dost novo video. Kakšen let pa pol. Ena novejši skladb je to. Pa greva kontrasmer. Kontrasmer. Okej, dajmo si pogledati ta video spot.
O, živo, živo, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan, z mano še vedno Peter Fink iz ansambla Petra Finka. Pogledali smo si tale video spot, še ni to še na plati, ali kako? Ne, to je pa dost nova stvar. Samo ena skladba je novejša od te. Ja? Tako, ja. Koliko jih moraš pol še narediti, da bo plata? Zdaj jih je še štiri, recimo, da bo plata. Kdaj pričakujemo? Mogoče letos jeseni ali pa kakšno leto še. Okay. Mi nismo med tistimi najhitrejšimi, ne? Se prav. Delamo pa počasi, pa raj upajmo, da dobro. Da pride ven. Tako. Okay. Vrnva se v zgodovino, potem so se začeli te festivali, točno, Polka, Valček. Eno neprijetno izkušnjo ste imeli, znamenjamo bil Polka in Valček. Polka in Valček, verjetno misliš. Ki so vas po pomoti. Ja, to je bilo leta 98, takrat smo nastopili na slovenski Polka in Valček z skladbo Sonce sem zaprla vrata, tako je bilo, ja. Uh-huh. In mi tam odzad sedimo, tako če ni bilo te obveščenosti take, kot je danes, niti, mislim, da nismo imeli nobenega monitora, nismo vedeli, kaj se dogaja. Ja. Kar naenkrat so prišli in rekli, da smo zmagovalci, pač veselje je bilo veliko, ne. Pritekli smo do odra, da bomo šli na odr, ne, pač še po nagrado in nas je ustavil tam režiser in rekel, niste zmagali, je tam voditeljica na ekranu narobe videla, pa menda je bila ena roža čisto spod, pa, ja. Pa je tist, ki je bil za rožo zmagom, pa ni tega, tako da to se zgodi. Ta je bila pa grenka. Ja, precej, ampak je pa pol drug let na istem festivalu smo pa res zmagali. No, tako. A bil to pa ta festival, ki ste baje edini igrali v živo? Ne, to pa ne. Ne? Takrat si je igral kar vsi v živo. Vsi v živo? Vsi v živo, ja. Kaj pa je bil festival, kjer ste sam edini igral v živo? Ne, to pa ne vem, to si pa res nekaj narobe prebral. Ne, sem kar prebral, ker so to tvoje besede. Bova pogledala pol. Možno. Možno, da je bilo kaj tazga, sem zdaj se pa res ne spomnim. Veliko je bilo teh koncertov, ja. Festivalov, nastopov je bilo ogromno in bilo vse sorte stvari. Možno, da je bilo tudi kaj tazga. Kaj se je spremenilo od tistih zlatih vaših časov do danes? To, kar sem že prej omenil, medije predvsem. Ne. Včasih si pač je bilo neko sito in praktično en človek, ki je rekel, kaj bo šlo naprej, pa kaj ne bo. Potem so pa prišle lokalne radijske postaje, zdaj tudi rekel, internet in je čipa vsem nekaj drugega ansambel, ki ste ustanovila že drug dan. Pošle Vesolni Sloveniji svoj posnetek in video, takrat pa je to lahko trajalo tudi leta. Recimo Morska pravljica je bila na festivalu leta 2003 in uspešna je postala šele čez par let, ko so jo nekako ljudje izbrskali ven in ugotovili, da je to res dober komad. Danes je to zelo hiter, ker naenkrat, ne vem, te nekdo bombardira z neko skladbo. In je takrat tisoč. Pa to ni bilo možno. Ne? Uh-huh. Pač bilo je to na sporedu na televiziji, na samem festivalu, pa potem enkrat čez eno leto spet, pa na radijih se to vrtili malo. No, s pojavom, rekel, teh lokalnih radij je bilo že boljš, no danes je pa to itak bombardiranje. Ja. To je bistvena razlika. Kaj pa sama glasba? Glasba, ko so se prej že pogovarjala, danes imamo dve vrste narodne glasbe, v bistvu eno, ki je bolj pop, pa drugo, ki je tista klasična, taka, kot je bila včasih. Ne? Zdaj, to je verjetno trend, ne, ki lahko da bo ostal, lahko da bo pa šel, da bo šlo mimo in bo spet tako, kot je bilo. Ja. Mi se kar držimo še tiste klasične. Mislimo, da je to prav. Naši poslušalci, ki so verjetno malo starejši, pa tudi mlajši, jim je to všeč, kar delamo in bomo delali še naprej tako. Manj je več? Manj je več. Okay. Ker narodna zabavna glasba mora biti preprosta, ne? Jaz mislim tako. No. To je glasba namenjena preprostim ljudem. In komplicirati, po mojem, ni smiselno, niti ni pametno, ker in pa dejansko nimaš poslušalstva. No. Uh-huh. Delati, snemati jazz v narodno-zabavni muziki, mislim, da je zgrešena varianta. Tukaj mora biti lepo, jasno besedilo, ki nekaj pove, lepo. Vse skupaj mora lepo zveneti, ne pa zakomplicirano. Vi sami pišete besedila? Besedila sem napisal samo tri. Ja? Glasbo pa vso. Pri besedilih je tako, rabiš nek navdih, nisem ravno pesnik. Uh-huh. Če pa kak navdih, pa kaj napišem. Potem pa za vsak slučaj dam še preveriti kakšnemu pesniku, da ne napišem kakšne neumnosti. Tako da, ideje so še, mogoče še kakšen tekst napišem. Okay.
To, kar si mislil jazz v narodni glasbi, jaz sem iz rockerskih vod, ne? In vem, pri nas, ko so bili bendi, je bil vedno problem kitarist, zato ker je solo igral 4 minute in smo mu vsi rekli, lej, dosti je solo, ta vad to doma. A je danes tako s harmonikaši? Približno tako, ja. Nekje že pred letom 90 se je začel nek trend, rekel, tehničnega igranja na frajtonarci. Ja. Takrat si to začel tudi z temi tekmovanji, ki so se pojavljali in nastali kar en kup teh svetovnih prvakov in en je bil hitrejši od drugega, tudi jaz sem šel čez to fazo. Kasneje pa ugotoviš, da to ni tisto, kar ljudje hočejo slišati. Ljudje hočejo slišati lepo glasbo, spevno in pač takrat je bilo to zanimivo, ne, kaj se vse da na frajtonarco zaigrati, zabavne viže, ne vem, frajtonarca je doživela nek razvoj, dodatni gumbi. Potem kasneje pa sem opazil, da pravzaprav to v resnici ljudem ni všeč. To je. In danes so še vedno veliko harmonikašov mladih je obremenjeno s to tehniko, hočejo pokazati vse, kar se na inštrument da zaigrati, samo kot so rekla, manj je več. Ne? In pokazati v vsaki skladbi vse, kar znaš, je preveč, ne? Ker je neokusno. Kot sem prej so se pogovarjala, kot bi dal v neko hrano, vse začimbe, ki jih imaš na polic, hrana bi bila neokusna, neuporabna in podobno se dogaja tudi danes to novo glasbo, ne z vso, da nam koga obžalim, ampak z večino. Ok. Ti, ko pogledaš kakšen mlad ansambel, ki ti njihova glasba mogoče ni tako všeč, pa se vemo, vsi ansambli igrajo tudi stare komade Avsenika Slaka, se ti kdaj zdi mogoče, da je kakšen komad od Lojzeta Slaka pa predober, da bi ga ta ansambel zaigral? Ker si ga še ne zasluž. A lahko to tako rečemo? Ja, tudi. Vse sorte sem že slišal, tudi ansambl, ki bi težko rekel, sploh ime ansambl, bi človek kar predlagal kakšno drugo stvar, mogoče bi nogomet boljši igral. Aha. Ampak v večini pa kar, danes bi rekel, so kar glasbeniki podkovani. Glasbeno, bi rekel, inštrumentalno vsi igrajo, tehnično nimajo težav, včasih je bila tukaj kar težava. Ne? Ja. Težko si najdu kakšnega kitarista, ki bi znal narodno musko. No, si bo tega ogromno, vsi igrajo vsi dobro. Vsi imajo tudi šole. Ja, šole, tako, teh težav ni. Večje težave so s petjem. Teh težav je pa več. In res se zgodi, da slišiš kakšno tako priredbo Slakove, da te kar srce boli. Ne? Ja. Žal je tako, ne. Okay. Žal je tako. Bova to pol še nadaljevala, nocoj še zadnjič bom prišel. Kdaj je bilo tole? Tole je bilo pa 7 let nazaj, takrat je prišel Denis, pevski poeto solo v ansambel. In sem prav za njega naredil to melodijo, tako bi sedilo kot napev in je prav uspela ta skladba. Tudi danes je še igramo, tudi ljudje jo znajo zapet, kar me najbolj veseli na špilih. Je kar ena bolj uspešnih naših skladb. Dajmo prisluhniti. Hopla, dobrodošli v zadnjem delu oddaje Ta veseli dan. Z mano še vedno Peter Fink. Malo se pogovarjava o narodno-zabavni glasbi in o sceni. Prej smo omenila petje. Ja. Da je to najbolj zahteven del. Ja, sigurno. Tudi najbolj pomemben, ker ljudje tisto, kar je glavno, je petje. In poslušajo besedila, poslušajo vokale. To je to. Zdaj neko kitara pa bas, kitara za ljudi ni ravno pomembna, ne z glasbenike zelo, ne, ker to je pomembno od ritma, ampak za enega poslušalca pa to ni pomemben inštrument. Petje je tisto, ki ga poslušajo. Štiri glasno. Ja. Pa če gremo nazaj, a so bili te v bistvu notni zapisi so obstajali takrat, ali ne, ali ja? Ja, seveda so. Jaz se spomnim, ko sem bil mulj, sem že prebiral Slakove note, kjer je bilo vse to napisan. To so takrat, za te stvari so kar skrbeli, bolj mogoče kot danes. Ne? Danes mislim, da za te novo popularne ansamble nimaš not, da bi kar kupil cel opus. Takrat pa je za Slakova glasbo in Avsenikovo kar bilo. Tebe navdušil kdo? Oče je igral frajtonarco, tako za sebe. In potem je navdušil še mene, jaz sem igral najprej klavirko pa klaviature, potem, ker je frajtonarca bila doma, sem še frajtonarco zagrabil in tako naprej. Ne.
V osnovi sem igral klavirsko harmoniko pa klaviature. Okay. Pa da se vrneva nazaj na petje. Procentualno ansamblom dokaj slediš v Sloveniji? Ja, ker spremljam sceno, no, tako da sem na tekočem. Koliko bi rekel, da je dobrih pevcev v narodno-zabavni ansambljih? Procentualno rečemo. Ali pol-pol ali 70-30? Glasba je stvar okusa, težko je sodim, ne? Ja? Recimo pol-pol, no. Pol-pol. Drugače pa je to stvar okusa, mogoče tist, kar meni ni všeč, je nekomu zelo všeč. Ne? Če bi pa gledal strogo po neki tehnični plati, je pa mogoče res pol-pol. No. Uh-huh. Je pa tako, da štirglasno petje, kot si rekel, ne, en nek ansambl, recimo, ne vem, ima dobrega drugega basista, pa nima dobrega prvega basista, pa ne vem, ima dobrega solista, pa ja. Tako, da tistih, ki so res, bi rekel, štirje vrhunski, je zelo malo. Je v vašem ansamblu, ste sami vrhunski? Ne bom komentiral. Trudimo se biti. No. No, super, super. Vrhunski, to je tako, ne, ampak trudimo se biti čim boljš. No. No. Pa se največji point je, da se malo štekate, ne? To je pa osnova. Sigurno, sigurno, ja. To je druga familija. Točno tako. Prej sva govorila malo o Avsenikju in o Slaku. In v bistvu, koliko te dobre glasbe je danes ne poznamo, ne? Pa je v bistvu takrat nastala, ne? Točno, ja. Poprečni poslušalc pozna tistih, ne vem, 10-20 Slakovih, Avsenikovih najbolj poznanih. Obstajajo pa še skladbe, ki so prave umetnine, res na nivoju, ne vem, največjih klasičnih mojstrov, ki pa jih ljudje nekako ne poznajo. Ne. Uh-huh. Žal niso prišle ven, tudi potem ansambli niso delali priredb teh skladb, ker so bile prezahtevne. In sicer glasbeniki to poznajo, ampak rekel, širša javnost pa ne pozna. Ne. Si mogoče za svoj ansambl želiš, da bi bila kakšna pesem bolj prepoznavna, kakor je? Ja, seveda, ampak težko na to vplivaš. Ne. Ja. Mi lahko igramo v živo, ampak kaj več ne moremo. Zdaj, lahko upaš, da bo kdaj nekdo odkril. Uh-huh. Sicer pa jaz sem kar zadovoljen s tem, kar je. Pač imamo tiste neke skladbe, ki jih ljudje pojejo z nami in to je za enega avtorja že kar dost. Ne, ker je rekel, velik ansamblov, ki v celi glasbeni karieri ne naredi skladbe, ki bi jo nekdo pel. Ne. Tako, ja. Tako da sem jaz kar zadovoljen s tem, kar je. In tako. Okay. Prej, kaj si rekel, da čutiš, kaj si občinstvo želi, ne? Ja. Od slišati, ne? Kaj je zdaj pravilno? Delati muziko, ki jo imaš ti rad, delati muziko, ki jo imajo ljudje radi, ali mešanca obojega? Ja, mešanca. Pravzaprav, če izhajaš iz teh ljudi, ki jim to muziko tu delaš, si praktično isti kot so oni, ne? Uh-huh. In to je, po mojem, edini pravi recept. Težko nekdo, ki ne vem, celo življenje posluša jazz, naredi uspešnico v narodno-zabavni vodi, mislim, v narodno-zabavno uspešnico. Mislim, možno je tudi, možno, ampak možno, če rata, teže, če se kaj poklop. Sicer je tako. Pa fajn, da veš, kakšni so ti ljudje, da si del njih, da jih razumeš, da točno veš, kakšne so njihova čustva. Uh-huh. In tako je lažje. Ne. Tudi nastavno narediš tist, kar je te pošleš, avtomatsko je tudi njim. Ne. Če se pretvarjaš, je že... Te hitro pogruntajo. Točno tako. Ne moreš jih po domače povedano nategniti. Ja, ok. Peter, moj stari avto, kdaj ste to izdali? Ja, to je, mislim, da je 5 let nazaj. Tudi novejša stvar, tu sem jaz enkrat dobil idejo, no, ta skladba je že na CD-ju, uh-huh. Na predzadnjem, o tem starem avtu, ker včasih smo vozili te jugote, stare golfe, pečke, ne vem kaj še, vse je bilo, bolhe. In sem prišel na idejo, zakaj ne bi se neka skladba napisala o tem, ker velikrat sem doživel, da ki si je kakšen avto prodal, je kar nekdo mi šlo na jok, nekaj čustvene je imel do tega avta in je padla ideja, da bi se o tem napisala neka skladba. Ne? Ker veliko ljudi je navezanih na avto. Ja. Včasih še bolj, ki zdaj. Na prvi avto sploh, na ne? Na prvi avto sploh in so bili včasih stari jugoti, ki so ljudje z njim naredili in hiše in še mrske se noti, tudi kakšne Slovenci je nastal noter. Punce, ja, tako je. Tako in je pač nastala skladba. Tudi posneli smo je z enim starim golfom dvojka, ki je bil kar legendaren, saj takole po vseh. Taka lušna skladbica in spot tudi hkrati. Ja, moj stari avto. O,
Ojla, pa smo nazaj v oddaji Ta veseli dan, z mano še vedno Peter Fink iz ansambla Petra Finka. Peter, imate zdaj kakšen nastop, koncert, veselico? Skozi pomalem nekaj, ja? Prejšnji vikend, oziroma taki, je bilo kar pestro, skozi se kaj dogaja. No. Mogoče zdaj le malo manj, poletje pa tega več. Ne. Poletje so preditve na prostem, zdaj pa tako, kakšen koncert, kak Abraham, kakšen dobrodelni koncert, pa tako. Pa se pa kaj dobimo, kakšne vaje, pa kakšen komad naredimo, ja? Poleti pa bolj živo. Komade skupaj delate? Ali sam prenesem? Več manj prenesem sam idejo oziroma melodijo, pa tekst že prej dogovorim, tekstopisem, kaj bo. Potem pa na vajah sem še mičken, kakšna ideja pade strani ostalih, pa vržemo skup. V župo. Tako, v župo. Ko sem zelo mislil, v tem delu se poslovita. Ja, se vejo, da se posloviva. Peter, če zaključiva, narodno zabavna glasba danes je dobra, slaba? Veliko je dobre, ja? Žal je tudi precej slabe vmes, ampak jaz mislim, da je še vedno v sponu. Vse več mladih ansamblov se ukvarja z narodno zabavno glasbo, kar je dobro. Sploh štajerski del je neverjetno aktiven. Jaz upam, da bo tako naprej. Odlično, odlično. Ok, Peter, hvala lepa, da si prišel. Hvala tebi. Opa, kdo pa je z nami? Dobar dan. Halo? Halo? Živjo? Živjo, živjo, ful se vas slabo sliši. A ja, ste utišali televizijo? Aha, imam eno vprašanje. Zdaj v poplavi vseh teh mladih ansamblov, pa glede na to, da gost zelo pozna to sceno, če lahko mogoče našteje tri, ne vem, najboljše mlade ansamble, ali pa kaj tazga. Opa, izziv. Kar direktno. Ja, ja. Da si vsi vemo, da on so popularni Modrijani, Gadi, pa še kakšen, tako da tukaj ni. Oni tudi krojijo to sceno in je prav tako. Ampak, a to so tudi vam najboljši trije? Ma ja, v redu so. Ja? Zelo dobri, nimam pripombe. Ok, ok. Upam, da je bil poslušalec oziroma gledalec zadovoljen z odgovorom. To je to, mi zaključujemo. Hvala lepa, da ste nas gledali. Lep dan, pa se vidimo jutro. Ajde, čau.